Vse skupaj se je začelo tisto soboto, ko sem igral v Metropolu. Od cigaretnega dima sem bil prekajen kot polenovka. Skulirano sem bluzil po klavirju, ko se je nenadoma pojavila pred mano. Dišala je po Armanijevem parfumu in cigaretih Davidov. Najprej mi je padel v oči Tiffanyjev prsten, potem Chanelov kostimček, ampak vžgal sem se pa zaradi njenih ledeno modrih oči. Pravi virtuoz. Čestitam. Ne mi delat tega, prosim. Nehal sem kadit. Spet eden, ki upa, da mu bo uspelo. Bila je na tistih žensk, ki jim nikoli ne rečeš ne. O, sranje, pobil se vam. Ne, ne, to pa ne. V baru je premal pravih moških. Emil. Sara. Ime vam pristoja kot tale kostim. Ulito. Hvala. Žal mi nihče razložil, kako se lahko sklonaš v njem. Bolj me zanima, kako ga snamete. Po dveh Dom Perignonih sva odšla k meni. Pomislil sem, punca se je verjetno naveličala visoke družbe. Hotela je pogledati, kako je tu spodaj, med navadnimi smrtniki. Ojoj, ne gledat. Ajaja, tole gnezdece potrebuje žensko roko. Kakšno gnezdece? Yes. Jebem ti! Za miš? Jebem ti! Urra, urra! Urra, je urra! Aj, jebem! Ne še? No, to je to. Oh, razumijo. Jaz sem pa Sara. Koliko je pa stara? Baba, 150 let, a? Pa še zmere brez manjer, ne? Zdaj bova midva nekaj dobrega. Kako če bi... Ej, imam odlično idejo. A jaz? Jaz tudi. Ja, se strenjam, tvoje bože.
Izvoli, poslušam. Drugače pa popolnoma zaništajnica. Z enim plusom kuha najboljšo kavo, kadar je brez frajerja. Zakaj uporabljava usta za čvekanje? Tišina! A vidiš to, stara, a? Doste imam. Spat! Ni bilo prvič, da sem se po taki noči zbudil sam. Sicer pa, poljub brez obljub je bil moj moto. Čeprav... A veste, če ne verjamete v ljubezen na prvi pogled? Niti slučajno. Kaj pa ljubezen? Mislim, ljubezen verjetno verjamete. Takrat me je prešinilo, da tako žensko srečaš samo enkrat v življenju. Evo, stari, izpolnil si svoj bonus, a si rekel. Še smer dobro jutro. Verjat, nagnusna. Jebil kurba. Prekleti avtomehaniki. Pa to ni avto, to je krematorij. Preklet ponedeljek. Dobro, šef. Kako ste, šef? V elementu. A nisi rekel, da boš danes na dopustu? Flosi. Ne, jaz. Pri sosedih sem spoznala Kukija. Pudelje. Sonce in Neptun sta tvorila trigon v tehnici. I? Povabil me v park, polna luna je kosila kot blazna in... Ja. Bebo, bog te jebo. Neznan storilec v domu posebno hišo zadavil lastnikovo ženo in ob odhodu odpustil svoje izčrpno poročilo o pomanjkljivostih varovalnega sistema. Beba! Ja? Pokliči tistega tvojega bivšega, onega avtomehanika. Jo, da spet. Poklič! Emil.
nekaj preko vikenda? Umiri, vaj. Umiri, hormone. Postav reš figura. Štiri mladoletnice so sredi Tivolija oropale in posilile najšega moškega. Posluš. Vse štiri še iščejo. Kakšne svinjarije nobenega posla. A si že slišal, kdaj zamurgle? Ne. Velike perspektive za mehne detektive. A veš, da vsak dan zgine par pudlov. Jaz sem te sanja kot detektiva. Kako se zvaš? Misliš Filip Marlova, ne? Ne, Sherlock Holmes. A ja ti bom jaz dal še... Šef, poslušajte to. Zveste so danes dvojčkom prav nesramno naklonjene. Skoristite to. Bejš mi poliziko. Dan. Dobar dan. Wow. Z gospodom Stifom bi rad govoril. Ja sem je Snif. Šef, en gospod vas išče. Dobar dan. Max Grubelič. Marlošek, sedite. Hvala, Lisa. Izvolite. Hvala. Najprej sem zagledal zlati Rolex, za njim bosovo obleko, vmes pa Cartierjevo kravatno iglo. Bal sem se, da čaka, da mu očistim čevlje. Kakorkoli že je bil, je moja prva stranka z veljavnimi čeki. Ja. Kako vam lahko pomagam? Kratek bom. Seveda pričakujem vašo popolno diskretnost. Brez skrbi. Prosite. Ne, že v redu. Glejte, moja žena... Ne vara, grdova stara. Ne. Počasi. Zginila je. Zakaj ne prijavite policiji? Ne. Nočem publicitete. Vi jo boste poiskali, gospod Marlošek. Marlošek. To je njena fotografija, prosim. Gospod Marlošek, kaj je kaj narobe? Ne. Kako, oziroma koliko dni jo že pogrešate? Ja, vse dva dneva, ne? Tako se trdi gospodinja. Ne, jaz je nisem videl že... Ne, že dolgo. Firma zahteva celega človeka, se razumete, ne? Ja, tujitveno sranje, ne? Prosim? A ste poizvedeli pri sorodnikih, prijateljih, ljubimci? No, gledaj, gospod Marlošek. Moja žena se ni vrnila domov in v tem trenutku se mi zdi pač najpametneje, da... Ja, dobro. Prepričali ste me. Samo moram vas opozoriti, da vsak moj korak stane... Ja, vsak ima svojo ceno. Ja, povejte mi prosim imena njenih prijateljic, lokalov, kamor je zahajala. Glejte, moja žena je počela, kar je hotela. Predvsem pa je zapravljala svoj čas in moj denar po butikih. Koliko napišem? 100 tisoč? 150 tisoč. 150, ja. Ja, butiki in kozmetični saloni. To. Dobar dan. Ste naročeni? Seveda. A se to ne vidi na prvi pogled? Divina je zasedena, Lu se vrnila v službo. Ne. Lastnica bi rad. Gospa ne nudi uslug. Piling ali masaža? Piling. Lastnica. Gospa, obisk imate. Sladkosnedni? A to? Sploh ne. Nehal kadet. Emil Marlošek. Za Saro Grubelič poizvedujem. Ja, Sara Grubelič je moja redna stranka. Nazadnje je bila tu pred... Lahko preverim. 12. augusta, pred 10. dnevi. Nenavadno nam reč, gospa Grubelič izjemno skrbi za svoj vides, če me razumete. Sem kaj sanja, ki bi lahko zapravljala svoj čas? Čas, Sara Grubelič zapravlja čas samo s svojim možem. In če je zdaj pobegnila s komarkoli, lahko samo čestitam. Hvala lepa. Malenkost. V primeru novih informacij se priporočam. Veseljem. Mogoče bi vam lahko pomagala njena prijateljica Rebeka. Hvala lepa.
Oglasite se še kdaj? Absolutno. Pred vsakim ciklusom dobimo zolčke. Odprto je, gre naprej. Maxi, kako je bom? Maxi? Oh. Sem že tukaj, žabček moj. Kdo ste pa vi? Marlov, Šek. Privatni detektiv. Gospod Grubelič me najel, da... Max, si najel? Ja, da poiščem njegovo ženo. Aha, privatni detektiv, mislite kot Alan Ford? No. Bolj kot Marlov. Marlov, Šek, splet okolišče. Torej, kdaj ste nazadnje videli svojo prijateljico, Saro Grubelič? Saro? Že dolgo ne. Prehitra je postala zame. Ampak pravi detektiv. Prehitra? Včasih sva dobro sodelovali. Imeli sva svoj klan moških. Potem se je pa poročila s tistim snobom. In zk, že ni nikjer več. Res me ne zanima, v kakšni obleki in s katerim mehalnim trenerjem zapravlja Grubeličeve marke. Nekam zagrenjeno zvenite, a? Svobodna sem kot ptiček. Nikogar mi ni treba vprašati za dovoljenje, če hočem skočiti v posteljo z zanimivim moškim. Ja, torej, Sara bi vas gotovo obvestila o kakšnem nenadnem odhodu z države? Sara Grubelič zna prekleto dobro poskrbeti sama zase brez skrbi. Raje mi povejte, koliko ste jih že fentali. Kriminalci morajo biti verjetno zelo vznemirljivi ljudje, kaj pravite? Skoraj tako kot detektivi. Seks, onstran zakona. Berete tudi. A je to z kakšnega romana Viktorija Holt? Ravno, ker se mi začenja predmenstrualni sindrom. Ne smem se razburjati. Se strinjam. A se mi sam zdi, a res slišim telefon. Nizek pritisk. V šestih vam zvoni ljubček. Peder! Hvala za izčrpne informacije. Stari! Emil! Mačo, gre? Daj mi še šito kakšno novo jajca kupiti. Že cel popoldne se tlele drkam s tem, ne pa put teh stvari ne znam nazajdati. Ja pa pej med umetnike, zameni foh, če ne znaš. Ja, ja. Te pravi umetnost je tole skrb sestaviti. Pa dej nehi jokat pa poprav, vse znaš. Ka pa? Šuški? Ti, beba je pustila flosa. Ob štiri gre domov, ti bo ona dala, okej? Okay? E, veš kva? Misliš, da sem jaz tele en socialni jebač, ali kaj? Plači rajši... Ali pa jaz ne vem kva, mislim. Plači! Šef, ne vem, če spodaj. Sem je zdela, da ga slišim. Ne boš verjela, ne more, ne morete pozabiti. Ne vem, kaj si mu naredila. Emi, priveli si dušo. Ej. Sedaj sem. Ej, živi. Ljudje moji. Beba, spremi eno kao. Ja. Garal bomo, blazno bomo garal. Najbolj kot do zdaj. So iz Ljubljanice potegnili novo žensko truplo. Policija sumi, da je na pohodu spet sredski morilec. A vidite, Grubelič, čem blazen čudak. Glavne mesto se je minulo noč... Svojo ženo vara za eno prefuknjeno nifomanko, se lahko misliš. Vara ženo, in kaj potem? Nič. V treh nesrečah so se udeleženi... Beba! Ja, se grejeno! Nekaj najhuje poškodovanih pa so prepeljali v klinični center... Bebo, bo prijelo. Sem nisem priluhano. Ostale bodo pridržali do ogledi. Ej, Beba, poklič vse Hof butike in priver, če v zadnjem času kupila naročila kakve cune, prav? Okej. A ovo je upokojeni oficir, lahko kaj pomaga? Može, kako da ne, druže Zastaviće. Veš kaj bi lahko ti za me naredil? Preveri vse fitness centre, tenis in še posebej jahalne klube. Najbolje, da povedam, da ni ostala pod kakšnim štirinožnim prijatelj. Ej, ne zabavaj se, miluje. Enkrat sem v bivšoj jugi upoznal enega čobana, ki se je zaljubil v kozu. Svojo kozu, hvala Bogu, ne tuju. Enoga dana mi je tu kozu posudio drugove. Kakšna perverzija? Milivoj, prosim te. Okej. Hoćemo eno partižak. Šef, Hendrik je klical, zvečer imate špil. Kaj? Sranje. Aja, Beba, mogoče bo Vinči bluzo v kakšnem denarju, ne? Laže.
Ne more, če je pa devica. Sem pa tožen, da so se mi žnabli na ustnik prilepil. Dej, se vsi vemo, zakaj imaš tako dober nastavek. Kaj imaš to? Moja inspiracija. Dej, Matulčka, si popravil, si ga pa not vsak zatlač, no? Nismo ne veselic, fanti. Ja, mama. Ti, ne vidiš iz ga tipa tam? Kaj? Kdo videl tiste joške pri tretji mizi? V krožniku. A, ja, tam z brado, poznam. Vemo Dušanka, predn ga zazidajo. Grubelič, Maksimilijan. Vidiš, njemu iščem žene zdaj. Žena mu je šla. Zanimivo. Mater mi gre na živce tipi, ki me enostavno vse v življenju ratuje. Ne. Komu ne, bratel, če me take veze, le s kom sedi? Hribar Logar Primožič. Direktor carinske uprave, šef agencije za plačilni promet plus Primožič. Čakaj, malo ne bo poznam, kdo je te Primožič, mi povej. Primožič, oh bože, državno sekretar na ministrstvu za gospodarstvo. Se baviš? Načno zajebavam, tako vse dela, ne? O ti pa žena uide. Samo nijem občutka, da bi se preveč sekiral, veš? Ej, Marlošek. Dobro večer. Čestitam, čestitam. Napreduješ v povprečnega pianista in to me pa res veseli. Hvala, gospod inšpektor Roman. Višji inšpektor. Višji že? Čast mi je, da spremljate mojo povprečno kariero. Kako kaj? A še zmer gnjavate privatnike z vašimi strokovnimi izpiti? Pa jaz nobenega ne gnjavam. Jaz samo eliminiram. Kako pa kaj kšeft? Odbito. Ljubljani mrgoli izgubljenih pudlic. Kšefta... A ja, bi po pauzi zaigral eno zame, tako bolj sentimentalno. Strangers in the night. To. Lahko. Pa ne preveč Marlova konzumirat. Marlošek. Jep. Zelo smešno. Zelo višji inšpektor. Milivoj, pomembno je, da se sprostiš, veš. Zdaj pa dihaj. Dihaj globoko skozi nos. Čutiš? Čutiš, kak negativna energija odhaja skozi vse pore tvojega... Milivoj, ne zdaj, no, telesa? Jaz ne vem. Jaz nisem za to svet, ali kaj? Radimo jogo. Alo, dost folklore, tako je mojo pisarno. Beba. Kaj me gledate? Kaj ste zvedla, beba? Ja, nič ne kupla. Niti v šivih golden ledi hula hopkne. Milivoj, nije prijahala. Kaj? Oprosti, nije prihajala. A ona iz jahalnog kluba bi rad zopet video. In oddaj se greš ti... Provodađija, tako se kaže kod nas. Nihče ni zahteva odkupnine. Ne razumem. Nič. Grubeliču grem na obisk. Mislim, da bi pozval povedati en lep kos zgodbe. Kaj zelo imaš? Aja, bebica, poglej, to so moje copatke srednje šole. A je bila tako dobro, mi šla kupiti nove čevlje. Seveda na račun firme. Isto številko ko zadnjič? Beba. To je bila šala. Pa kaj mislite, da sem res tak nora, ali kaj? Se vem, da vam čez zimo ni nič noga zrastla. Dovolj mi je bilo za jebancije. Odločil sem se, da iz Grubeliča izvlečem vse. Še zlate zobe, če bo treba.
ja želite? Marlošek. In vi ste gotovo tajnica. Osebna tajnica. Ines Kocijančič. Sva mi dva dogovorjena? Žal, zaseden vse večere v tem tednu. Za sestanek s gospodom Grubeličem. Nisva. Mm. Gospod Grubelič je trenutno nedosegljiv. Ga ni? No. Vasili, don't make me laugh. We all have problems. I have my own problems too. Do your job and I do mine. Prav bom. Pokliči mi Primožiča z ministrstva na privatno linijo. Samo trenutek. Ministrstvo za gospodarstvo? Kocijančičeva tukaj. Bi lahko prosim govorila z gospodom Primožičem? Ja. A vi ste? Kratka. Ja? Ferdo, ti si. Ti, Ferdo, daj me kasneje pokliči. Imam zdaj eno pismo. Okej, živaj. Ja, mam, skršal je. V redu. No? Ja, ne vem, kaj naj vam rečem. Preprosto, ste jo našli ali ne? Ne, še. Veste, kaj me zanima? Jo si žena že kdaj prevarala? Seveda ne. Pa kakšne neumnosti so to? No, moja žena živi kot v pravljici. Preč je pametna in sposobna, da bi tako izzivala usodo. In vi? Kaj jaz? Vi je ne izzivate? Poslušajte vi, detektiv, kaj se pa vi greste? Plačujem vas, da poiščete mojo ženo, ja? Ne pa da vohunite za mano. Pojma nimam, o čem govorite. Mislil sem na vaš odnos z ženo. Če se ujemata, ste v kakšnem sporu. Se vas je mogoče naveličala. Najin zakon, to je nekaj čist poprečnega. Ne, mogoče me je celo kdaj prevarala. Jaz sem preč na poti, preč potujem, da bi to preveril. Ne verjamem, da bi me... Pri meni ima vse. Pri meni ni, da ni. Nekaj vam povem, detektiv. Vi lahko žensko priklenete nase, sem z eno stvarjo. Sem zeno. Mani. Ja? Ta Grubelič res ni bil ravno zgovoren tip. Podatke sem lobil iz njega, kot da bi mu iz goltanca vlekel cunjo z vozli. Tako mi ni preostalo drugega, kot da si pobliže ogledam njegovo rezidenco in zvoham, če kaj smrdi. Ograja je bila visoka, zidovi debeli. Mala malca za profesionalca. Jaz sem imel enkrat še enega celega hudiča s temi zelenjavari. Samo se pripravi, kaj se godi. Kaj je to?
Prekleta evolucija. Emil, spiš? Milivoje, pomagaj. A kaj ti? Rit me boli. Rit te boli, ja? Ajde, popijemo prvo jedan šnops. Poslije će vidimo šta ćemo sa Ritkicom. Super. Ovo ti je najboljš za sve težave. Imaš rubec? Ima. Daj mi rubec da natopim slivoku. Tako. Pa ćemo stavimo na dupe. Peće. A stiže gdje padao s 3 metra na trtica? Nisam. No vidiš, ja spao sam. Pa poveš da te rit boli nego da si ostao brez nje. Kupili smo ti gojzer. Gojzer? Aha. Romene. Enkrat sam ti sa takim gojzerkama spasao celu četu. Ostale da prostiš u govnima. Tik ispred mine. Milivoj, prosim te, ne smi to ispred oči. Dobro. Ajmo da popijemo jedan šnaps. Ajmo. Kad izgubiš šah, bo te bolela še i glava. Preostanek noći sam sanio o Sari. S rumenimi gojzari na nogah je masirala moja trtica. Šef, šnopc voham. Kaj zdaj to? Jo, se vem, zaradi gojzara ostezni, ne? Ampak horoskop priporoča dvojčkom izredno previdnost. No, vidite, da vam izračunam bio ritem. To je za me. Ja, lahko spijete brez skrbi. Skuk je mi itak konec. Sigurno? Mm-hmm. O, kraljica. Spokoj nazaj k mami. Ne sikiraj se, bebano. Mame umrejo zmer prej, kaj ljubice zapomni se to. Hvala. Joj, pa kaj mi je danes? Se mi po šnopcu smrdi. Preklete dlake. Dobar, pet. A ja tisto kartu mi napravo, prosim te. Biorite, mislite? Jo, super, tako je, grem delat. Kakšna čast, gospod višji inšpektor. Kaj, bioritem? Ej, kriza, a? Kriza? Ni krize, nikoli boljš. A se zgubil psa, mogoče? Jaz ga mogoče najdel. Posluš, Grubelič mi je zaupal, da mi najbolj zadovoljni s tvojim delom. No, v glavnem. Policija bo prevzela primer njegove žene, jaz bom pa vodil preiskavo. Ej, stari je pripravljen poravnati vse tvoje stroške. Tip je poln denarja. Ti ga kaj upil. Veš, kaj ti predlagam? Dej si privoščiš na dobre počitnice. Singapur, erotična masaža, te stvari. Hm? Kje si pa bil včeraj zvečer ob 10? Pardon, nisem slišal vprašanja. Včeraj zvečer je nekdo vlomil vilo od Grubeliča. A res? Mhm. Pismo, kako razborljive stvari se dogaja. In jaz budala zapravljam čas s tem prekletim šahom. A šah si igral? Ja. Kje pa? Tu. A bežno. Pa imaš kakšno pričo? Absolutno. Milivoj! Ta gospod te želi spoznati, Milivoj. Kdo pa je ta? Milivoj Živadina Sretenović. Oficir u pokoju. Vlasnik sam ovih prostorija koje mi je ostavila moja draga pokojna žena, Vesna, Bog duše da prosti. Na usluge. Stavi da vam naše državljanstvo. Sa slovenačkim državljanstvom?
in slovenskim srcem. Vprašajte. Včeraj zvečer ob 10. Kje, s kom, kaj? Isto ko vedno. In to je? Pa nas dvojica smo igrali šah i zvrnuo njeno flaš. Zakaj vprašate? Vse v redu. Madonca, to se sami dobro veste, da je vlamljanje na tujo posest nezakonito. In proti mojem načelu. Dobro si se zmazal, Emil. Ej, pas, da ne boš skrvavel. Času na pravi mesto, to ne všeč. Joj, stavi, da se tak Grubelič voz gor in dol po njej. I ti, packon. Zbirčen pa nisi, a? Posrat. Maxi, a športnik si tu tako? Fajn, ne? Simpatično. Ej, nadam se da ovoga puta da će da bude sve u redu. Ovo, šok ovaj puta nema da zajebeš, imamo garancije. Maši se taj prst, nego ga spremi gdje si ga uzavljeno. Ti samo uradi koji što treba. Gospod! Halo! Da ćemo pretres možganov. Ali pa krvavitu, ja. Kaj je pa bolca? Ne, trener pokliče rešilca. Ne, ne, dekleti, ni frke, ni frke. Ampak drugi čeraj v gol, prosim. Oprost, ko treniramo, no. Ajde, graj. Ne bom ustal, sovražim nogomet. Peljali smo se do zapuščenega kamnoloma. Okej, okay. Ti pa pač iščeta svoje korenine. Nikaj, našli so idealen plat za kampiranje. Miškari, baš vidio.
potem, da bo srbela v hatah, da bo groza diabolka. Veš je men, dej. A, ne, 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 kaj stak sredi, dej, ala, dej. Luigi, ti daj kakšne dobre bave zvleču to lukno. Kaj ti pomaga, če to gatak srbi, pa te nima kdo popraska? Ja. Ali te pa praskajo, kad te sploh ne srbi? Znaš, kak je dobrega mehanika? Bagažnega mehanika. Bojo pupe skakali okoli tebe, kube verice. Matija, na zdravje. Živje. Zdaj, kaj ste tle pri Luigi, ti bi lahko tudi kakšno zašpinali, ne? Ti, danes smo tle zaradi bab, pa zaradi flaš, ne zaradi džeza. Jave, in kaj je to druzga kukar žec, a? Mama? Kaj? Okej, par kovadov. Ja, ampak najprej še nekaj spijamo, da meni dvojnega. Kaj zdaj z limuzinco? Kaj, kaj, škripljena je, ne? Spet. Pa tista Grubeličeva se najde. A mater si Firčin, kaj ti je? Prosto, prosto. Sej, le, jaz poznam enega odličnega mehankarja, je pa drag. Kaj, kaj se režiš? A veš, koga mislim? Si mislim, ja. Ne, res je dobro, odličen. Da nehaj me zajebavati. Ne zajebavam te. Ne da se mi, razumeš? Ja, prosto, prosto, prosto. E, sorry, stari, tečen sem. Filnik mal, da mi vsi ne tegujo. Jaz te ne bom ne tegnil. Jaz tudi nemaš premehne joške. Fredi, ti si spet nažgan. Jazz zahteva razštelano psiho. Gde ne seri? Ne seri ti. Ti pa mi špilom zgledaš, kot bi pihal balon. V kaj bi pa tvoje mogel pihat? V kondom. Oho, je prišla pupa. Vilma, gor, pojet. Alo, fantje, gremo. Šest tisoč let, ko naju več ne bo. Bo spet prav tak večer, kot je nocoj. Na modrem nebu, daljen in svetel. Spet kot nocoj, bo Orion sijal. Zeleni hrast, ki bo šumival. Glasba in prazne nočne ulice so me spet spomnile na Saro in na to, kako je mačje predla v mojem objemu. Jaz sem Ivek Sprul. Samo v resnici pa nisem Ivek Sprul, ampak sem Ivek Sptuja. Da si ti sigurno. Kaj misliš, kaj je dela en prlek tu v toti špinkleriji tako dolgo, da že govorit več ne zna? Hin bom, če mi ne boš povedal. Kaj si ti normal, kaj ti si tudi štajrec? Kaj ti nisi prej povedal na ruhni, ga malo tropina, vidite? Ne moram, če me peče želodec. Teba nič, še boljše, da ne piješ, veš? Zdaj se nekaj hepa na pijanega vodo, tu, ti, če tak je bil pijan, tu mi je kozlo po totih zicih. Sem pucao še z onim dezodoransom. Šprizo, naj gre vrit. E, daj mi flaša. Tak se govori! Bomo zjebali tote proklete žabare, ali ne bomo zjebali jedni dan. Babe so krive, veš, da vse tudi jaz povem. Moja mene sem pripeljala, te pa je šla lepo z enim šoferom od avtobusa. Kak je lahko šla s avtobusarjem? To mi ti povej. Pazi! Bomo šla lepo moji babi gor, če ima luč, če luč gori, ker če ne, tako vem, da je pri onem mesaru zopet. A nisi rekel, da je šofer? Okay. Tiha se nam tako zmanjka, je rad tudi nekaj. Pazi! Leto sranje. Zakaj jaz? Komaj sem se premagal, da nisem razbil obeh, avta in šoferja. A si cel? Kaj si ti nor, kak mene glava boli?
prokleti šnob, zdaj do mome pelaj, prosim te kozla, bom zdaj ravno. Si ti je zmešalo, kaj? Da beš tja. Do mome pelaj, prosim te, lepo. Preklet zid. Čakaj, čakaj, samo da taksimeter vklopim. Milivoj, niti lulat ne smeš, razumeš? Aha, dobro. In se vzel očala? Jaz sem očale, dvogled. Tu imaš zvezek, kuli in vse zapiš, kar vidiš. In ure, ure zapiš. Mnogo toga smo mi osmatrali v armiji. Ne ima armije, koja ne osmatra. Ja, si vzel malco? Je, malco. Burek i rakiju. Aha, v redu. Če te slučajno kdo opazi, mu reči, da si ornitolog. Razumeš, ornitolog? Dobro, kaj je to? Pa ni važno. Ti samo reči, da si ornitolog, pa v zrak bolj ptiče. Prav? Ornitolog. Je. Okay. Večer se vrnem z avtobusom, v pisanje se dobiva. Je? Ja bo šel štopom. Emil, 76. godine išao sam stopom od Pule do Beograda. I niko mi nije zaklao. Naravno, naravno, to je bilo u bivšoj Jugoslaviji. Milivo. Dobro, dobro. Ajde, dobro. Ja, spet vi. Ja, kdo pa? Izvolite. To je za vas. Hvala. In kot vidite, sem se zelo potrudil. Ja, ampak z gospodom Grubeličem vseeno ne bo nič. Neprepričljivo. Prav zares ga ni. A greva spet se jo začeti? Ne, tokrat je res nedosegljiv. Au, peče. No prav, gospod Grubelič je na Brniku in čaka svojega poslovnega partnerja iz Moskve. Sem že ljubosumen. A bova eno kavico? Žal mi je zadnji čas je pritisk naraščal že brez kave. Bolj me je zanimalo, če Rusi še zmeraj konzumirajo to gvatke. Pa tega svet mi vidi. Eno kavo, prosim. Kratko, dekle, kratko. Ja, jaz sem. Ti zamudaj, veš. Ja, kaj pa vem, ne? 5 ur. Vse ti poznaš v resi. Po peti kavi mi je postalo žal, da ne znam šlogat. Max pa se je pretvarjal, da so v cajtingih napovedali njegovo kandidaturo za finančnega ministra. V resnici sva oba tekmovala, kdo bo prej zaspal. Посмотри, посмотри. Макс! Йо! Василий, not again, my God! Макс! Макс! All right, all right. How was the flight? Boring, but I had luck. You see this? I play war games. First time in Slovenia. He's not on vacations. Okay, let's go. Let's go. Yes, let's go. Yes. I hate late night airports. Why? You can drink nothing. Oprostite, gospod. Zapiramo. Da, smo. Zapiramo. Sranje. Zapiramo.
Max. Not bad for amateur. Ёб твою мать! Это говно не работает! Андрей! Where is swimming pool? No, no, don't no. Tell me. Let me guess. No, Vasily. On the roof! Am I right? You see, Vasily, this is Alpine style. You see, Alpski steel. Ой, запусырят, как ж не бедаки. Besides, I have my own piece of lake. Why should I have swimming pool? But house is out swimming pool. No, swimming pool. I have sauna in the cellar. Sauna, okay. Пожалуйста, Андрей. Я правильно сказал? Правильно. Правильно сказал. Here, swimming pool. Ah, swimming pool. Спасибо, Макс. They're wonderful. Don't thank me. You didn't bother to ask. Не будем мелочны. Что ты думаешь? Нравится мне. Как Альф Капоне. Ты молчи. Макс, you are stupid. But you're rich. I like that. In kind of my country. Hey, Василий, shut up, will you? Что, что, shut up? Молчи. Я тебе по-русски скажу. Молчи. You're too smart for me. Okay? Yeah. Ah! Oh, what is this? Max, betrayed husband. Detektiv. Kaj delaš na dure? Kurva. Za partije. Žarane ser od pri. A ti si. Kar not pet. Vše je stari. Hej. Panika. Totalna panika. Paja, šo ti med ekzibicioniste? Daj, pomir se. Zresno se, prosim te, ker nimam časa vsega razlagati. Poslušaj. Imaš kako liziko? Češ malo travce? Ej, pa kva delam? Ne kadim več. Poslušaj, a si me ti sposoben dojemati? Stari, skuljeri se, vsece. Spremenil sem se v veliko uho. Poslušam. Pripoveduj stričko zgodbo. Ej, crkno. Zabere, da sem v totalno sranje, veš? Veš. Kaj, zaljubil sem se? Ne. Z mafijo zapletel. Zdaj vse skupaj postane zelo nevarno. In nekaj se zabavati. Razvij mi ta dva filma. Kontaktne kopije, fotografije. In to bude, da ti predsnevni, Marka. Absolutno. Žare, pa kaj je zdaj? Ja, darling, predzbova. Ja, viš, da nimam časa, priti jutri zjutraj. Takoj. Jutri zjutraj. Nujno. Čez dve ure, vero? Ok. Kako a delaš to? Te nič ne briga. Dobre. Ma doma svirče. Takoj, ko už gotov sem tle. Ali pa tudi, če ne. No, lepo sranje, preklet elektro. Kaj je? A si se malo legel, ne? Inšpektor se mi je smehljal, pa ne zato, ker bi mu bil všeč. Pravzaprav ne vem, čistočem.
Ključna kravata. Paše! Pa se prav k ničemu ne paše. To pa robček paše k buški. Kakšen pa imaš, le? Kakšen pa imaš? Se to pravi svinjak? Točno. Zdaj se pa spomnim. Res je, svinje so udarle mojo pisarno in me udarle po glavi. Ja, najbrž so kaj iskali, ne? Ampak po mojem jih ne zanimaš ti. Po mojem jaz zanimam vas. Tega, tega, što serija. Viš kaj, Malošek? Pas da ne bo kdo utonul. No, pa smo tam. Bled je naša pogrešena dama, a ne da? Ko sem se prej z njo pogovarjal po telefonu, nisem imel občutka, da je pogrešena. Kaj? Ženska si privošča malo počitnic. Pa se ti najbolj veš, kakšne so te razvajene pudrce. Ajo, ne? Stepli ste se? A ne, brez skrbi. Mili boj, temu gospodu ne bi skrbil niti lasu. Malošek, lepo sem ti že enkrat povedal, da prepust primer gospe Grubelič policiji. In zapomni se, mene se ne boš tako zlahka z njemu. Sam, da ne bo kdo ljubosumen. In obled se, da nam podvomil še v tvojo seksualno naravnanost. Žal mi je, če sem vas vzburil. Kaj, vidva mogoče, da? Pa povedi, kaj se zgodilo? Pojma nima, Milivoj. Meni se zdi že vse skup smešno. Ženska zgine, možu se fučka kam. V bistvu je živ Bog ne želi, da je najdem. Celo policija mi prepove. Jaz ne vem. A ja, no, kaj se tebi zgodilo v kanolomu? To je sve zapisano. U 9.6 iz prikolice izlete dva muška i odpeljaju se kolima ko zna gde. U 10.08 iz prikolice pride treći muški, kadi kadi i trikrat pljune. Zanimljivo. Zanimljivo. U 11.20 se vrnu oni s autom, onda se treći začne dret na njih. Kje su tako dolgo? Kako sam veliko? Malo pijanom, malo albanskom. Onda uđu u auto i opet se otpelje ko zna gde. Treći se sprehaja, kadi, i sad uđe u barako. Barako? Barako, da. I odjednom izleti iz barake kometak. I drži se za glavu. I počne da preklinje. Čivša madre, čivša madre. Kaj? Jebem ti matre. To je flaško spraznemo, popa zažgemo študio. In kaj ne bi to pomenal? A ne znaš, što je ona taka naša glasbeniška? Daj še mene, Šluk. Kje imaš? Evo, čakaj. Hvala. Henrik, daj še mene prines, prosim. Ej, stari, ti si pravnik, ti bi lahko nekaj pomagal, he? Lahko, pritjo tako meni v pisarno. Daj ruke, da začnemo. Ne, čak malo. Ej, mama učila, da so družbine še peta. Če gre za breve, hoče slišati vse. Ej, ene stvari sem odkril in zdaj mi sledijo. Ej, mi lahko ene fotke s hrano? Ja, lahko, imaš le. Ja, že doma. Če mi srtač vekrat pejta v bufe, tukaj bomo te zgarali. In pri 250 markah na uro bomo to delali hudičev hitar. Ja, ja. Nač, ja, ja, pa čik ugasen, v studiju se ne kadi. Sploh ni pržgan. No, kako imaš to? Pešno dokazal material. Ne vem še, ampak jih malo odkril. Sem čovjek, okay. Prosim. No, pa smo! Ja, pa ne. Koga čakamo? Če smo pripravljeni, bi ne preudarali un bluzovski komad.
Mir ta krene pune. Te je čafen. Ma mire ruje, a tle vire na tje. Hajde, graj. Sranje. Ne vem, kaj je smrdelo hoje, jaz ali njihovo nakladanje. Vetom ti te peši. Nač ne štekam. Ampak zihar nikoli. Provojen daš me ta prek. Podon me je prek. Ovo nujem, bre, a kaj ša nonem. A ti? Vladi tu pak. Ajde, graj. Kujde su pak pirat buštven, dvih hrgati te iku. Kakorkoli že, smrad me je prisilil v akcijo. Kurt na krujem, ajde, graj. Službi ba, v spodnem predalu imam revolver, pokličte taksi, a ja, tiste preklete gozer mi še prines, pokličte taksi in takoj sem, mile ve kam. Ste prepričani? Na cesti vajo čakam brzina. Jo, ja se vama izmešal, kakšna pa sta? Spremi smo za akcijo. E, čuj, kaj sem ja poznal od nekot, ali kaj? Je, sam še tega je manjkalo, daj pejmo. Ne, čakaj. Sem ja se prliki tudi včasih strežnimo. A misliš? Kaj, žaj, kam te grete? Kaj si, norče, to ti ni zahepjeni? Odkot poznaš ovoga prlika? Joj, ne spominjam, imeli bo, prosim te, daj mi dovolj. A što? Ma, enkrat sem ga peljal domov. Dobro, beba, kje imaš pa naboje? Oprostite, šef, ampak rekli ste samo revolver. Za posrat. Pa s kom? S kom se jaz družim? Daj mi te gojzare, prosim te. Slečem to, sežujem to svinerijo. Sonji, lahko stopiš v Postensko jamo. A vezalke ti bodo ostale v Ljubljani. E, če ne boste tih, bom nikomu s temi vezalkami zavil vrat. Zdaj samo hlecamo, no. Dobro, šefe. In smo šli. Jaz na čelu kot Mojzes, ki prička kamnolom na mesto morja, ona dva pa za mano kot Rambo in čebelica Maja. Beba, kaj imaš ti pod to bluzo? Nič. Nič. Super. Zapri oči. Šef? Dobro. Še? Ne, dan. Sem vedela, da dvojčkom ne morem zaupati. Kaj praviš, milivoj? Fantastično. Ha? Ej, ko, samo se, izprasi. No, se pa poslušajte. Pardon. Tipu sem poslal vabo. Upal sem, da pada na eksotiko. Vsak slučaj. Oh, pa le nekdo živi tukaj. Takšen moški se gotovo spozna na avtomobile. Avtomobile? Jefrem, ja majstor avtomobile. Jedan bos. Tam zgoraj se mi je pokvaril avto. Pa me zanima, če bi ga lahko spravili v red. Hm? Ma, lahko. Lahko. Hm.
Beba je bila kot Sharon Stone, ki je padla v čokolado. Za svojo vlogo bi si zaslužila najmanj Oskarja. Moj. Otvori. Čutil sem, da Sara ni več daleč. Emil! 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 Emil, zbud se! Oprosti! Mater! Ej, zadnjič nisi bila tako groba z mano. Človek se pač prilagodi situaciji. Kaj delaš tukaj? Ni slabo. Ni? Pozdravljen v mojem luksuznem apartmaju. Emil, kaj delaš tukaj? Ah, ne boš verjela, tvoj mož me je najel, ker te neizmerno pogreša. Ampak reš mi povej, kako si ti znašla tukaj? Nimam pojma. Oni kreteni so me zbasali v avto in me vrgalo to smrdljivo lukno. Ampak čakaj, kaj si rekel? Max je najel te... Emil Marlovšek. Iskalec izgubljenih pudlic in soprog. Privatni detektiv? Brez skrbi. Kako? Čakaj, a nisi... Emil! Nekaj sem prenašal! Pridi, ti predstavim prijatelja. Kaj, a misliš ti podaljšati svoje počitnice ali greš z mano? Ne, ja, ja. Se že lažje diha. Da ti predstavim. To je Sara. Milivoj Sretenović, na uslugi. Me veseli. I mene. Beba? Me veseli. Tehnica? Ja, ja, res je, ja. Če hočete, vam lahko izračunam horoskop? Ne, ne, hvala, ne verjamem v matematiko. Emil, pejt sem. Evo ti spisak različitih Kosovo oružja. Dovoljno za eno malo armijo. Kao Janšino. Zajebavaš? Ne zajebavam. Čakaj, to sem pa že nekje videla. Kje? Banda jedna. Doma? Rat vodite. Točno, budalo. Kaj je to? Ha? Ja ne čita, ne piše, ja ne pisma. Kje si ti, kompanjona? Ha? Kje? U Burev su šli. Je, budale. Si budala, majka. Šef? Šef? Enrik, ej, živjo, stari. A se spomniš na ene debate zadnjič? Ja, imel sem prav. A mi zrita še enega preiskovalnega. Stoj! Ej, stoj! Nema ga nevila! Pusti ga! Stoj! Pusti ga, Milivoj, ne more daleč. Čakaj, ne, Sara, to moram sam. V pisarni se dobimo, prav?
Sara? Pazi na se da se me spet ne zgubiš. Ne, že spet ta Ivek. Mislim, če svet ni mehen. Vedel sem, da prikoličar ni prišel na burek. In tudi to, da za tistimi zidovi niso delili državljanstva. Skolika jih? Točno je 112, ja še. As I told you, exactly 112 boxes. I was just worried that something went wrong. Max, you have don't trust in your business partner. Look, look, look at these beautiful toys. Now, let's check the stuff. No. You check the stuff, I count money. No. First weapon, then money. Yes. Znašel sem se sredi čudnega bolšijaka. Spet nisem nič razumel, ampak k sreči nisem bil edini. Kuš drečište, policija. Prvo biznis, okej? Okej. We can kill each other later. Okej. Ti, veri paren, ti puno. Braveš. Wow, kakšno tiho žitje. Albančki, Rusi, Max. Gospod inšpektor Ullman. Pismo, zakaj me zmer začne srbet nos, ko ga vidim? Glej, prav fajn je bilo zvedeti, katere narodnosti je denar v kufrčku, ha? Kurtevič, stopte ga! Zdano bi moral početi. Banda zafukana. Pisarno, takoj. Pričakuje zelo zanimiv obisk. Srečko, glej, ves dar je tu. Glej ga. A glej, to sem. Ej, šofer, glej ga. Ne, ne, pust ga, prosim. Pa ja, pusti ga ne gre. Vi pa dajte to na kamion zapečatati in v garažo. Zdaj pa ima vaš eno prav, veš? Ja. Diši po aferi. A, smrdi po škandalu?
Zelo boste presenečeni. A ja, pardon, Emil Marlošek. Poznam razburjenje. Gorišek, državni tožilec. Bi vi mogoče osvetlili primer? Nekaj prihaja. Ma, za mene nema trtmrt. Obisk dobimo. Zaključno dejanje se je začelo s poljubom, od katerega sem pokal po vseh šivih. Nadaljevalo z mučno tišino. In končalo z inšpektorjevim nokautom. Nobenih neumnosti. Odložite orožje. Vsi! Takoj! A vam lahko pomagam, gospod višji inšpektor? Pravico imate molčati, vse, kar boste izjavili, bomo uporabili... Znam svoje pravice, Gorišek. No, vam se ne čudim, samo pričakoval sem vas že mnogo prej. Sara. Sara. Kaj je, Max, se ti je spodletelo? Odpelita je v preiskovalni zapor. Ej, tega ti nam kot pozabil, Gorišek. Gremo. Jebi se! Jebi se! Oprostite moji radovednosti. To bo krasen dokazni material. Tako, to je vse. Veste, kako sem si že želel enega srečnega konca. Zdaj pa vse prisotne vljudno naprošam, da gremo skupaj na tožilstvo, kjer bomo naredili zapisnik. Ja, svi moramo da pišemo zapisnik. Vsi. Dame tudi? Dame še prav posebej. Pa kaj se zgodi v bistvu s tem denarjem? Ne, što prešteje, popišejo, trezor. Jaz bi nekaj da prašal. Čakaj, vse dobi država, ali kaj? Jo, zadnje kinte. Ne. Jaz bi nekaj da prašal. Zašto se mi toliko vozimo do tožilaštva? Od moje kuće je peš 8 minuta, mi se vozimo 15. Mili voj. Dobro. Evo, pa misli da krompir vozi. Sledil je prizor iz domačega krimiča. Vse to bi res. Vse veste, za nic scenarij in osladni igralci. No, golobčki, kar lepo van iz kletke. Gorišek, a si ti malo zgubil orientacijo, ha? Marlovšek, jaz nič ne vem. Ej, Marlovšek, pa tebe res vsak kreten lok nategne. Pa ti bi moral stati pri svojih pudlicah. Gospod inšpektor. No, veli fin. Joj, mili voj, kaj bo zdaj z nami? Ovi nas bo izpekli kodeč. To je pa res nadomestilo za prekratkega, ja? Vi pa tih bote. Čakajte, no. Slišaj, jaz nič ne razumem, kdo je zdaj, kaj? Ono vas žensk ne pretepam, samo ne mesi! Čak, ne mesi! Čak, Sara! Dobro, zbrana družbica, srčno ste vabljeni na en kratek nočni sprehodek. Vaš mali prijateljček že ve, zakaj. Veš kaj, Gorišek, jebi se. Ne, zapri gobec. Mali, zapri gobec. Ček. Sada, tega ti gole. Vse skupaj je začelo spominjati na strip Alana Forda. Žal, barabe niso imele njegovega smisla za humor. No, ljubčki zlati. Bi si rad kdo od vas očistil dušico? Odprl srčke? V našoj stari dobro jar mi smo vedno rekli, dole prijaznost da živi resnica. Dobro. Ne bom pisno. Gospod Marlovšek. Gorišek, dede, ubogi, patetični, skorumpirani toživček. In policajček. Pa kdo bojo šeška poriti, da ste tako pridna, a? Minister ali predsednik? Niti vscev se ne bi z vama. Ej, ti, pizdek. A veš, da si nisem mislil, da imaš toliko domišljenja? Sam pust ga na mir. Pa imate pa vi za gobcat. E pa kaj malo mi spok s tem? Kaj bi spok radil? Mojmo šef od crkno avto, pa sem mogla vinčja poklicat. Eba. Pardon, to bilo prej. Najprej moj šef igral klavir. Kje? Ja, tam, ker ga je pač igral, pa ne moramo sprekinjati, no? In tam je srečo tole... Saro. Saro je srečo. In se je zaljubil vanjo. Pa se je to res. In kaj? On na mrtvo kratu izgine. Zakaj izgine? Ker se jo vi ograbili. Ne, Arabci so jo ograbili. Ne, Albanci, beba, pa vse to že veste, ne? Pa kaj pa govorim, kot ta pa vtečo? Mi sam preverjamo, koliko veste vi. Pa komu zvonim? Prosi. O, pozdravljeni. Pozdravljeni. Vse v redu, ja. Ptički so v gnezdu. Kot ponavadi, diskretno, vse razume. Ja, ja. Pozdrav. Fanta, dušilca. Kaj?
ljudi, većina su pokata. Max, Max. Svećam li se? Zavohao sam rešitom. Ne, normalno. Možeš gledat. Stran se obrn. 95 oktanski euro super. Magdo, kak cigaret? Če to zadnja želja. A že spet kadiš? A viš da te bom pogrešal? Ti moj retardiranč. Globoko sem potegnil, kaj pa je en princip proti življenju. Sledil je mat v dveh potezah. Odprl oči, sem se počutil, kot da so mi amputirali pol face. Kje pa sva? Na varnem. Šli smo še prej, so tiste barabe začele spet mihat. Kaj pa se sploh zgodilo? Skupaj si padel. Se veš, jaz te pač ne moram pustiti samega. A kofer je pa... A ne. Brez skrbi, v glavo ti je preletel. Kar še zmer ne pomeni, da ga hočem. No, denar zmeri pride prav. Mani. Veš kaj, v življenju so me zasužnjale sam cigarete. Pa še teh sem se hvala bogolosa. A se spomniš, kaj sem te enkrat vprašal, če verjameš v ljubezen? Se? No. Ja, torej hočeš reči, da se še vedno lahko premislim? Kaj to ve? Mogoče sem se pa že. Zjutraj mi je v glavi še vedno zvončkljalo. Bolj od ljubezni, kot od kofra. Kot sem že rekel, tako žensko srečaš samo enkrat v življenju. Se bomo poročili na Barbados. Daj, ne zafrkavaj, ta. Na Barbados! Živa resnica, jaz bom od zdaj naprej pel. Beba Sretenovič! Sare nisem videl nikoli več. Ampak kaj bi s tako žensko, ki je moja usoda, jaz pa nisem njena. No, takrat sem se spomnil Marlovih besed. Nikoli se ne zaljubi v svojo stranko. Kdo ve, kako dolgo je mislil s tem nikoli? Rad bi te vzil in s tabo vse počil.